Evo, sem na Lidl rekli, ej, už ti kaj dome, bi ti nekaj poslali. Sem rekel, tu če meni dome, bi kar pošil, da enkrat bom že prišel. Ker s temi paketi je vedno taka kolobocija, ker ne veš, ti bo jim prav pozvonili, a už ti dome, ti ga kdo ukradu, nikoli ne veš, lega. No, v glavnem, jaz sem zdaj paket dobil. Na, če imam jaz kaj red, se to pone škatle za ston robe, ki ti jih nekdo pošle. Kdo bi se tega branil? To je tako en mini rojsten dan. Že če jaz dam kaj natr v škatle svoje, pa jih nekam založim, pa pol po nekaj cajta začnem odpirati, pa gledati kaj natr, sem čist na hajpan, ker sem pozabil kaj natr. Kaj še le, da mi nekdo pošle pone škatle robe, ker nimam pojma kaj natr, lega. To je... Da iz nože moraš malo čuvati. Da ne prerežeš pole škatle že vse, kar je noter. Ker poanta je, da prerežeš solotejp, ne pa da zaštihaš makarone. No pa dajmo pogledat, kaj vse je tle noter. Aha, lej ti to. Dajmo to tle. Dajmo sproti je mali ven, kar je noter. Pirine jušne krogljice, lej to. In lej, ko maje... Navodila za uporabo, lej, ej, njeme. Krogljc ni potrebno kuhanje, postopoma jih dodajmo v vroči juho in počakamo. Ej, če mrš navodila za krogljce prebrat za župo, pol prosim njen kul kuhat župe, oziroma ne biti za gorilnika, ki je preveč nevarno, če ti mre nekdo razlagati, kak krogljce v župo dati. A si predstavljaš, da mreš nekomu pro dopovedovati, kak mre krogljce jest? Zdaj, ta prvo de lepo not v šalce, zdaj pa župogr, tako ja, njemem nutr krogljce, bravo, zdaj pa ponovi vajo, še enkrat lepo krogljce not, župa gor, tak, njemem. Bravo, bravo. Nikoli pa nisem videl, kako se te krogljice dejansko dela. Jaz jih imam ful red, ampak nares jih pa ne bi znal. Ker nudljice znam narediti, tiste mi še nikak gre. Krogljc pa še ne. Sem pa lan naredil čomaže v župe za moje domače in še nikoli nisem videl ljudi, ki bi jih bil tak strah župo jest, ker sem bil vsi prepričani, da jih hočem zastrupiti. Prav počakali so, da sem jaz začel jest, pa da je minilo par minut, da so se je lotili. Pa mi je že bila dobra, prej pa ni šans, da bi jih sami v sebi jedli. Pekarna Baškov, če tole dela. V pekarni delati mora biti tudi kar fino, ej. Vse ure so malo čudne, ampak drugače je pa toplo, skoraj si natoplim, pa dišiti po kruku. Kaj je lepšega, kot to? Koliko je šiht v kirti dejansko diši? A zastopiš delovno mesto, ti diši, da priješ na šiht, pa si vno... Ni dosti tega, zastopiš. Kaj bo to? Suhe jagode, oziroma jagode, bi mi rekli. Oziroma dehidrirane jagode, no? Od terra dry, v prevodu suha zemlja. Eni tole tudi meni, da uporabljajo za vmusli noter. Lega, sem, če si pa ne 30, je pa jogurt zadnja stvar, ko še stole gre preljub. Jaz imam drugač ful red suho sadje, tako nasploh. Najraj imam gruške, mislim, hruške, po domače se reče gruške. Tako da, sam dajem tudi informacije ven, če mi še drugi šali, kako suho sadje poslali, kakih 2 kg grušk se nam brano, no? Nekaj za žeji, rdeče vino. Čekaj, kaj to? Preklimano dober naravni sok. Čak, to še smo zavrilo, ni? Sok ste mi poslali. Mislim, se ga spil, se ga nam branil, a ne, ampak tak, za drugič mora dam vijet, da tajfl se mu reče, oziroma tojfl po našo, tajfl po njihovo, hudič za tiste, ki ne znate nemško. Ko moraš biti reč žleh, kaj hudič, da manj sok v flaši, da mu pošliš. No, pa da nekdo misli, da jaz soke ne pijem, jaz ga celo kuham, sam groznega, ne, bolj jabočnega, ampak hvala. Zdaj pa vidim, da imam tudi neke položene stvari noter v škatlu, no, pa da vidim, kaj imam. Medena krema z mandljem v namazu in od spode piše brez slabe vesti pika si. Tudi tudi vej točno, kako tole prodati, lega, kako ono, brez slabe vesti ti tole lepo vsebe noter, vse del enemu šusu. Tole lihna v dobi zdržal v špajzi, se mi zdi, ne. Kaj še imamo pol? Lešnikov namaz čokoladnice Ljubljana. To sploh nam datuma gleda, dokdaj zdrži, ko itak nov več, kaj en teden v špajzi zdržal. Se tudi ni mišljeno, da se lih dolgo tole skladišči.
Tole vzimeš zato, ker veš, da se ti bo jutri palačink zaluštal. In pojte, krečeš še ne trim pojedo, na koncih pa $16 spraviš. Tak pač je. Vedno poješ več, ko už misliš, da boš. Tako, jaz tudi vedno govorim, da nisem sladkosnet, pa daš nekaj sladkega pred mene, pa vse spravim. Kaj už naredim, pač. In kaj še imamo? Kaj je to? Malinina marmelada od kmetije Pavlovič, evo. To pa upravo prišlo, ker moja mama ima tako rada, točno vem, da je bo vesela. Jaz imam pa red pecivo, ki ga ven z njej naredi in bom itak nazaj dobil tete marmelade, samo druge oblike, ne. Se mora znajdi. Jaz sem enkrat malina nabiral, ker sem bil mulcem padel na vse gnezde, lega 14 piku na obrazu. In to en dan pred smo se pol slikali za ono fotke za drugi razred. Prvo me sem imel pa heks in šust na sliki, pa da tekle se na vseh onih treh slikah od prvega razreda. In nije sam to, jaz sem bil na pašu strižen vzade, pa on rjetek dok po vrate, ker veš, da je katastrofa, to še ovce so bolj bile spodobno ustrižene, ker pa jaz tudi kot muljce, veš, kak sem bil. Evo, tole je za ušpajze. Bh, lune. Evo, kaša imamo pol. Kaj je to? Žitni napihnjenci, bio misli, napihnjenci, to vem, kak se počuti, jaz sem tudi skos napihnjen. Kaj je net? Ajda, pira, proso, mango, murva in kakao. Jaz bom murvo ta prvo pojedi, ker meni ni boljšega, ki suha murva. Ne vem zakaj. Ne vem zakaj meni tak murva dobra suha. Sam pač mi je, kaj? Ne moram pomagati. Kdo to dela? Čekaj. Bo natura. Dobro ime, gavo. Bo natura. Najbrž. Bo. Veš da bo. Evo, še nekaj se ušpajzo. Zdaj pa še tle neke tri flaškice noter. Da vidimo, kaj je to. CBD kapljice, evo. To se lahko zjutraj na misli gor dam. Oziroma, tle piše pro. Ha, lej to. Priporočena dnevna uporaba 3 kapljice pod jezikom za vsaj 1 minuto. Se pravi, se daš pod jezik in to narediš. Še posebej zdaj, kar rabim. Zdaj je tako živčno obdobje, ker še ne veš, a bo konc korone, a ne bo, a veš, ne moš kaj tako spati lepo. Umirjeno. Kaj še pol imamo? Kaj še imamo pol? Pršilo proti klopom in komari. Tole mi je pa res prav prišlo, ker jaz sem skos v posti. Sicer sem cepljen proti klopnem minigiti, sem borelje, še pa kar tam zune. Plus res, ki se vražim na sep najdi klope. Komari pa itak, če bi bil za en dan bok, bi se komari znebil. Sam tega mi, se vražim je. Pa dejansko tole diši, prav diši. Tak da hvala. Maja pa meni, da je tudi nekaj za hišne ljubljenčke, ker se mi morda celo bolj zdi, zato ker na sjepša najdem jaz klopa, na mački ga ne najdem nikoli, pol ga najdem, ki je večji, ki pa ni na glava, ker se ti že res smil. Ne vem za vaše mačke, ampak moja ne more biti primer niti 5 minut. In to, da jaz enega klopa spulim, to je nemogoče, ker se ne pusti, ni v redu, pa pa na koncu je ona že brez klopa, ker jaz sem pa čist raztrgan zravno, ker to je... Zdaj pa še zadnja stvar, ki je tle noter. Kaj pa to? Polži šampon. Kaviar natur. Cele lete ti probaš polže lepo izvrta, da bi nekdo pa biznis ven pogrunta. Kdo bi si mislil, ne? Nekdo enkrat pogledal polža pa si rekel, če se tole ne da pomost, to pa tudi ne vem. In evo ti šampon. Kaj se živmo človeku vse ne naredi? Jaz bom celoga porabil, to je zihar, zato ker če ne drugega se že fancy čuje, če rečeš, uporabljam šampon iz polže sline, pa tudi čuje se te, kada imaš gnal. Inneč, to je to za enkrat, ki pa dobim kak nov paket, se pa javim. Ajde!